Ouais, t'es tout. Večer in dobrodošli na letnem koncertu Komornega pivskega zbora Drus. Ta je že peti po vrsti in verjetno lahko rečemo, da je koncert skoraj tradicionalen. Vsaka zgodba ima svoj začetek. Zato smo se odločili, da vam na letošnjem koncertu postrižemo s pregledom naših preteklih pivskih sezon. Da vam zapojimo tiste najboljše iz koncertov, ki ste jih morda zamudili. In kako se je zgodovina zbora Drus sploh začela? Nekako tako. Nekoč pred davnimi, davnimi časi. Natančneje v prejšnjem tisočletju je na svet prijokala punčka, ki so ji starši nadeli ime Uršula. Prav sigurno je tako kot vsi glasbeno nadarjeni otroci najprej pela kot govorila. Tekla so leta in Uršula je iz punčke zrasla v glasbenico. V glasbenico, ki je nekega dne navhozo žurgolil drost in ji dal idejo, da ne ustanovi pevski zbor, ki se je imenoval Drus. Pisalo se je leto 2011, ko se je na prvi vaji izbralo prvih 8 članic zbora. Ja, prav ste slišali. Samo punce so bile. Svoj krst so doživele z nastopom na božičnem sejmu. Nedaleč od tod. Leta 2012 pa je bil na vrsti prvi letni koncert. Bilo je leto, v katerem smo v Sloveniji obeleževali 50. obletnico festivala Slovenska popevka. In zato je bil prvi koncert namenjen prav njim. Naslov je bil Ti in jaz, peli pa smo najlepše zim zelene melodije.
Naš drugi letni koncert. Za slovom, jesnami. Tako hitro pridi čas. Skupaj s brežiškimi trobisti je Dros takrat predstavil največje hite z tuje popularne scene. Danes vam v poslušanju ponujamo hit zadnjih let Haleluja. Thank you.
je bilo za tretji letni koncert treba poskrbeti za naš tretji del. Imeli smo zborovodjo, imeli smo pevke, a da je bila zasedba popolna, smo potrebovali še pevce. In tako smo svoje ime iz ženske vokalne skupine Drows spremenili v komorni pevski zbor Drows, kot nas poznate danes. In leto 2014 je bilo res posebno za nas. Prvič smo se predstavili na reviji pevskih zborov ter na pevskem tekmovanju Sozvočenja. Tisto leto smo res veliko peli, predvsem gospel glasbo. In tako naš letni koncert pomenovali, kar Dune pojejo. Pardon, Drowsovci pojejo. For the sun. Then you do the glory train. Now the
heavenly church, the church is run. Leni gurum, one guri shayin, leni gurum, leni gurum. Ki je nastal prav na tem odru, kjer danes prepevamo. In lahko vam povem, da je bilo na vajah in tudi predstavah predvsej zabavno. In prav ta smeh, nagajivost in hudomušnost so bili na lanskem koncertu Cica Marinca naša glavna tematika. Saj veste, smeh je pol zdravja, druga polovica pa to jabolka.
vedno manj. Zato stopimo skupaj, združimo noči, da sveta za našimi očmi postane resničnost. Postane Staro, babo, dalo, ti, naša dobrica, dalo, šara, staro, babo, dalo.
Vsežnega dela skladb, ki jih prepevamo. Cikl, ki vam ga bomo predstavili sedaj, smo predstavili na tekmovanju sozvočenja prejšnji mesec. Imenovali smo ga Od ljudi za ljudi. Glasba je bila in je še vedno pisana za ljudi, da se v njej zabavajo. Napisali pa so jo seveda ljudje. Gaudia,
To se zasluži veliko pravo.
zboru je veliko dobrih pevcev, drugače ne bi tako funkcionirali kot je, no upam, da bojo še navajali malo redno, bodo še boljši. Zdaj, v naslednjem sklopu skladbe se bojo pokazali solisti tudi še na malo drugačen način, tako da vidite, kakšne talente vse imamo v zboru. Yeah.
Thank you.
Najprej je sanje imela Uršula, na to smo jih imeli oziroma jih imamo še vedno vsi. Ampak da so sanje lahko postale resničnost, smo na svoji poti potrebovali tudi tiste, ki so v nas verjeli. Zato bi se ob tej priložnosti radi zahvalili vsem tistim, ki so nam v vseh teh letih našega ustvarjanja stali ob strani in nas podpirali. Z nami na koncerti so bili namreč različni instrumentalisti, solisti in igralci. Radi pa bi se zahvalili še nekaterim, in sicer Mariji Rajašovec za naše uniforme, da izgledamo tako zelo lepo od letošnje sezone, pa en aplavz. Pa gospodu Franci v Kocipru, ki ponavadi poskrbi, da smo lepo posneti, da imamo naše koncerte za spomin. Nam je tudi cvetničara na Ovinku. Res en velik, velik hvala pa gre kulturnemu društvu Mlin Radomlje, ki nas je seveda vzel pod svoje okrilje. In krajevni skupnosti Radomlje, ki nam omogoča, da se v nedeljo zvečer lahko družimo na naših vajah v dvorani tam na vrhu. Okay, to bilo z naše strani vse. V imenu celega zbora bi vam rada zaželela lepe praznike in vse dobro v naslednjem letu. Hvala. Vas prosim, da vsi ti pridete, ker smo za vas eno majhno presenečenje pripravili, da reči vljiv za nekaj za spomin. Tako da kar en velik aplavz za vse pevce in vse tiste, ki smo jih prijeli. Ostaviš odor Božja beseda.
čas, da se vsi malo podružimo v zuni pred dverjo na Sekulski. Hvala.